v galeriji Kurna razstavljajo mlajši avtorji, ki se ukvarjajo z grafiko. Večinoma so to študentje akademije ali pa alumni akademije ali pa Univerze v Ljubljani. Predstavljamo grafiko, ki je nekako v teh prostorih še mogoče neznana, ampak perspektivna. Mogoče bi za začetek najprej povedala moj odnos do grafike, in sicer se mi zdi, da je grafika eden najbolj demokratičnih medijev, ki se pa seveda skozi čas spreminja, vendar je zelo odvisen od tega, kje nastaja, v kakšni družbi in v kakšnem času. V teh naših prostorih je mogoče ta odnos do grafike se v zadnjih 3 desetletjih mogoče malo spremenil, vendar tudi tako v strokovnih krogih kot med publiko, mogoče ravno zato, ker sovpada ta sprememba odnosa, se nekako sovpada z velikimi spremembami, ki so se zgodili tudi v družbi. In seveda mogoče z nekim zatonom Ljubljanske grafične šole, ki je bil nek pojem, ki je bil v 80-ih in začetku 90-ih zelo prisoten. In smo mogoče s tem nekako zaznamovani, z neko težo tega konteksta. No, vendar, ko smo pripravljali to razstavo, pri kateri je sodeloval vodja galerije Arne Brejc in mlada kuratorica in piska besedila Ajda Ana Kocutar, smo razmišljali o grafiki kot o širokem pojmu. Zelo na široko smo zastavili to, nismo pa vedeli, kaj se bo dejansko zgodil, kaj bomo dobili. Razmišljali smo o tem, da predstavimo različne tehnike, različne pristope grafiki. Od grafik, ki mogoče so v prostoru, ki delujejo v prostoru, do grafik, ki so osnova za animacijo, do grafik, kjer avtori uporabijo fotografijo kot izhodišče, in seveda do tradicionalnih grafičnih tehnik. Ne. Na koncu je izbor nekako pripadal vodji galerije in ko pogledamo nazaj, ko pogledamo, kaj lahko preštejemo, a ne, bi mogoče omenila, koliko avtorjev sodeluje, ne, se pravi 20 avtorjev mlajše generacije, ki so vsi rojeni nekako v začetku 90-ih let, ne, se pravi, da to tudi sopada z nekim koncem te famozne ljubljanske grafične šole. In tudi, ne, kar se meni zdi še posebej zanimivo, je, da od teh 20 avtorjev je 15 žensk in 5 moških. A ne. Grafika ni več v domeni moških, ne, ampak je, tako kot tudi druga umetnost, nekako postala mogoče bolj domeni žensk. Ne vem, zakaj se to dogaja, ampak to je nek trend, ki ga opažamo na akademijah in tudi mogoče na drugih umetniških fakultetah in šolah. Poleg tega smo ugotovili tudi, da so zastopane na tej razstavi različne grafične tehnike, ne? In sicer zelo, zelo en velik nabor je teh tradicionalnih grafičnih tehnik, ki jih lahko omenim, mogoče od akvatinte, jedkanice, suhe igle, celo litografija, ki je mogoče najbolj nekako taka tradicionalna grafična tehnika, seveda tudi do teh bolj sodobnih, kot je kolagrafija, monotipija in seveda sitotisk. Večinoma teh grafik je črno-belih, zato ker je svetloba tista primarni element, na katerem gradimo grafiko. Ne. Barva je zato manj, ne, zato ker za vsako barvo je treba narediti novo matrico, a ne, in na novo tiskati. In to je mogoče ne samo, da je zamudno, ampak enostavno je tista prvinska, ne, odnos je dejansko skozi svetlovo se dogaja ta ustvarjalni proces.
mogoče bi omenila še to, ne, da je ta razstava nastala tudi v smislu tega, ker so to večinoma moji študentje na Akademiji za likovno umetnost, tudi kot del študijskega procesa. Ne. V tem procesu postavljanja razstave so študentje sodelovali pri sami postavitvi. Potem so sodelovali so tudi kot z nekimi idejami, kako bi promovirali to razstavo. Zdi se mi, da ne samo, da so nekako pri tem res aktivno sodelovali, ampak da jih je tudi še bolj povezali. In grafika je itak ena disciplina, kjer sam ne moreš vsega naresta. Ne. Včasih rabeš pomočnike, včasih rabeš nekoga, ki ti pomaga pri tiskanju, pri nekih znanjih, rabeš strokovno pomoč. Ne. Tako da je, to se mi zdi zelo pomembno, da študentje znajo tudi najdati to pomoč, da znajo poiskati, če sami ne zmorejo vsega. Pri tej razstavi smo se pogovarjali tudi o tem, recimo, kaj se zgodi, ko študentje končajo akademijo ali pa pedagoško fakulteto ali kakorkoli. Kaj se zgodi, če se želijo ukvarjati z grafiko? A ne? To je pač del tega, ne, je tudi iskanje teh prostorov, a ne, ki jih seveda ni, ki so dragi. In tudi, ne, dost neracionalno je imeti sam atelje. A ne? Tako da te prostori, kjer se grafika sedaj dogaja, recimo kot na neki meji med kulturo, umetnostjo in subkulturo, ne, tako kot so, kot so recimo Hiša kulture v Pivki ali pa Dobra vaga ali pa mogoče tudi ostale inštitucije, ki se ukvarjajo z poučevanjem grafike, ne, tako kot je Narodna galerija ali pa Pionirski dom. A ne, to so vse zelo pomembne inštitucije, kjer lahko študenti, ko končajo šolanje, nadaljujejo svoje delo. A ne? To mogoče je en tak praktičen vidik tega študija. Pri teh delih, ki smo jih postavili, se je potem izkazalo, da je dejansko da je večinoma so dela narejena v tradicionalnih grafičnih tehnikah. Ne? To pomeni, da ne samo, da študente zanima, ali pa mogoče to generacijo mlajših, zanima zares analogni pristop k grafiki, ki mogoče, ne, jaz si tako predstavljam, da so oni dejansko toliko na teh družbenih omrežjih, da so toliko velik na računalnikih, da enostavno si želijo ta analogni pristop, da si želijo nekaj točno fizičnega dela, ne, ker vse te grafične tehnike zahtevajo ne samo koncentracijo, kar se tiče samega postopka, a ne, načrtovanja vnaprej, na nek način. Ja, mogoče bi povedala še to, ne, da je kombinacija teh avtorjev, ne, je zelo zanimiva tudi v tem smislu, da so mogoče nekaj prav umetnic, ne, mogoče bi izpostavila te tri, ki so mogoče že malo bolj uspešne, ki že nekaj mogoče malo bolj intenzivno se ukvarjajo z grafiko, ne, to so Sonja Vulpes, Alja Košar in Helena Tahir, ne, ki so bile nekako neka tri stebra, okrog katerih smo postavili to razstavo. In to se je meni zdelo tudi zelo zanimivo in pomembno, da mladi avtori, ki šele začenjajo z svojo kariero ali pa svojim delom, ne, da nekako dobijo občutek, kje njihovo delo dejansko je, kje ga lahko, kje so, ne, v odnosu do teh avtorjev, ki jih oni tudi poznajo in jim sledijo in so jim blizu na nek način. Ne. Je pa res, ne, da tudi tisti, ne, ki se mogoče na prvi pogled zgledajo grafike, mogoče narejene v tradicionalnem duhu, ne, je mogoče nekje fotografija vse izhodišče,
za njihovo delo. Ne? Se mogoče kot inspiracija ali pa kot dejansko neko izhodišče, neka matrica, ne, na kateri potem nadaljujejo svoje delo.